Socialni položaj starejših slovenskih kmetov, ki so nekdaj opravljali kmetijsko dejavnost in so danes upokojeni ali nezmožni za delo, je čedalje slabši. Zato v Slovenski demokratski stranki že tekom celotnega mandata vlado in resorni ministrstvi pozivajo, naj nekaj ukrenejo. Vendar vlade nizke kmečke pokojnine in boj slovenskih kmetov za preživetje ne zanimajo. Seveda, ko danes govorimo o problematiki socialnega statusa starejšega prebivalstva na kmetiji, seveda, ker čas naglo teče, pridemo veliko krat kmalo v situacijo, da ti ljudje, ki so seveda trdo delali 40-50 let, zato niso dobivali velikega plačila. Predvsem sem že dvakrat postavil ministrici za delo, pa tudi ministru za kmetijstvo, vprašanje glede statusa kmetice na kmetiji, je sploh ni zavedene. Se seveda največkrat odpovejo svojemu plačilu, skrbijo za družino, za to domačijo, za kmetijo. In seveda, ko pridejo leta starosti, pa so seveda same sebi oziroma so sami sebi prepuščeni. V Slovenski demokratski stranki opozarjajo, da vlada Mira Cerarja do sedaj za izboljšanje stanja ni storila ničesar. Tako predsednik vlade kot minister za kmetijstvo Dejan Židan in ministrica za delo Anja Kopač Mrak za slovenske kmete več kot očitno nimajo posluha. Na ministrstvu za kmetijstvo so celo uradno izjavili, da izboljšanje položaja kmetov ni odvisno od kmetijske politike oziroma države. Na ministrstvu za delo pa, da je obstoječi sistem do kmetov solidaren. Jaz mislim, da ni prav, da delamo Slovenke in Slovenci, ki skrbijo za to lepo podeželje, za te domačije, pa v skrbi, da se te domačije ne bojo zaraščale, jih ne smemo delati klapce. Da bo zgolj tam zato, seveda, da bojo preživeli za svojo hrano, ki si jo predelajo. Jaz mislim, da se tega ne zaslužijo. In apel, seveda, predvsem ministrstvo za delo, da se naredi podrobna analiza tega stanja in da se naredijo neki koraki, ki bi to podeželje in ti ljudi, ki živijo tam v težkih položajih, najdli en izhod. Vladna koalicija skupaj z opozicijsko levico že cel mandat ukali zatira predloge Slovenske demokratske stranke, pa tudi Nove Slovenije za splošno nižanje davkov v državi. Aktualni vladi več kot očitno ni v interesu, da bi na račun nižjih davkov višali prihodke vseh državljanov in državljank, ni jim mar za višje pokojnine, ni jim mar za pomoč slovenskim kmetijam. Predloge opozicije vladna koalicija ignorira, na ministrstvo za kmetijstvo z Dejanom Židanom in ministrstvo za delo z Anjo Kopač Mrak na čelu, pa sami ne storijo nič.